Lepo pozdravljeni, dragi člani in članice Osrednje knjižnice Celje in predvsem seveda Univerze za tretje življenjsko obdobje. Danes, na ponedeljek 24. maja, vas pozdravljam na zadnjem predavanju v letošnjem študijskem letu in hkrati upamo tudi zadnjem, ki ga izvajamo v celoti v spletnem okolju, nove sprostitve oziroma omilitve ukrepov so že udejanjene. Poleti se bomo očitno lahko družili v živo in upamo, da bodo tudi epidemiološke razmere takšne, da bomo to lahko prenesli potem tudi v jesen. Kakorkoli, jaz se vam zahvaljujem že zdaj na tem mestu, vsem, ki ste bili tam od januarja, ko smo začeli s to serijo spletnih ponedeljkov. Mislim, da nismo niti enega spustili v tem času. Pa do danes, hvala vsem, ki ste nas spremljali, hvala za vašo podporo, potrudili smo se, da v teh razmerah prinesemo, kar lahko prinesemo in upam, da ste bili zadovoljni. Tako, zdaj, danes bomo pa spet potopisni, to je en sklop predavanj, ki jih imate najraje, zato bomo s tem tudi zaključili. Z nami je pesnik, pisatelj, Aleš Jelenko iz Slovenskih Konjic. Lancman, Aleš, pozdravljen. Kristijan, lep pozdrav. Živjo, živjo. Zdaj, Aleš je, Aleš, kjerega leta je bilo to? To je bilo tik pred, torej, izbruhom naše veličastne pandemije oziroma leto prej, no, to je bilo leta 2018. Aha. Se pravi, leta 2018 je Aleš prejel pesniško nagrado v Rimu. Povedal bo kaj več o tem sam. In se je odpravil tja na mogoče mečken nenavaden način, odpravil se je, ali pa nenavaden, ne najbolj pogost način, odpravil se je z vlakom. V Rimu je preživel 3 dni in danes bo z vami delil spomine in utrinke na to pot in pa seveda najlepše vedute večnega mesta, česar se zelo veselimo in zdaj bom jaz utihnil in Aleš, beseda je tvoja. Kristijan, hvala. Jaz bom kar tule prižgal torej svoj PowerPoint, da boste lahko vsi videli. Takole, Kristijan, štima? Se vidi. Štima, je ok. Super. Takole, jaz sem predstavil torej Rim v 3 dneh. Jaz sem s partnerko šel tja na, kot je že Kristijan predtem povedal, na festival Ritrati di Poezija, torej na literarni oziroma na pesniški festival v Rim. S partnerko smo se torej odpravila tja z vlakom, kar je mogoče res ne najbolj pogosta praksa. Sam imam neko fobijo namreč pred letali, tako da so potem izbrala neko drugo opcijo, torej železnico. In sicer sva se odpravila z vlakom iz Trsta, potem sva šla v bistvu preko skozi Benetke, Padovo, Ferraro, tule vidite na sliki, mimo Firenc in potem vse do Rima. Vožnja, torej komplet, torej od Trsta do Rima je trajala nekje dobrih 5 ur, nekje 5 ur in pol. Je pa tukaj seveda treba omeniti, da železnice oziroma vlaki v Italiji so seveda bistveno drugačni od naših in tudi bistveno hitrejši, tako da je bila v bistvu pot načeloma tudi zelo prijetna in je ponudila v bistvu nekatere stvari, ki jih pa mogoče letalo ne bi. To bomo tudi potem naprej lahko videli. Takole, torej, ukrcala sva se na vlak v Trstu, torej na železniški postaji Trst, kjer sva se peljala torej z vlakom Frecciarossa, to je tale vlak na tej sliki. Zdaj, to, kar sem že prej omenil, ne, to so te bistvene razlike med Slovenijo in Italijo, že kar se same vožnje tiče, tule vidimo tudi na zaslončku, ki ga je imela torej ki je torej si ga lahko spremljal na vlaku pot, kje si se v določenem trenutku peljal in hitrost vlaka.
Tule vidimo, recimo, da smo se v tem trenutku peljali 238 km na uro, šlo je tudi precej več, ampak seveda odvisno od torej, železniške proge, torej ravnine ali gre za bolj vijugasto progo. Tako da vožnja načeloma zelo udobna, tudi sama notranjost, kot lahko vidimo tudi na tej fotografiji, zelo prijetna. In tisto, kar je tudi meni zelo pomembno, da lahko v bistvu med vožnjo se ostaneš, greš tudi na kavo, ki jo ponujajo notranjosti vlaka. In to naredi potem vožnjo v bistvu zelo, zelo prijetno. Torej, z vlakom sva se odpeljala iz Trsta najprej do Benetk. Tukaj je bil v bistvu prvi in tudi edini prestop. Tukaj sva potem prestopila na malce drugačen vlak, vlak Frecciargento. S tem vlakom pa sva potem v bistvu šla direkt vse do Rima. In to, kar sem prej rekel, ne, na nek način drži, ne, torej, seveda letalo hitrejše, tudi verjetno bolj udobno, ampak nekatere stvari pa ti letalo ne more ponuditi, lahko ti pa ponudi določene poglede izven čez okno, torej vlak, ne, tule vidimo dve fotografije, recimo, ko sva se peljala skozi pokrajino Toskano, ti znameniti toskanski griči. Zanimivo je, ne, tudi recimo, ko sva se peljala skozi Firence, ne, se mesto lepo vidi, ne, tako da v bistvu že sama pot je ena luštna dogodivščina in vidimo že tam veliko. Takole, potem sva prispela torej v Rim, tule vidimo glavno železniško postajo v Rimu, Roma Termini, ki se dejansko nahaja posem v centru mesta. Tule vidimo torej, zemljevid mesta, ne? Tukaj le se vidi na desni strani železniška postaja, torej z rdečim krogom, tukaj le, torej Roma Termini, stacione Termini. In potem vidimo, da dejansko te neke glavne znamenitosti, ki sva si jih ugledala in sem jih tudi malce označil z temi rdečimi krogci, dejansko so res zelo, zelo na kupu. Sam recimo, predvsem recimo sem bil že pred leti, recimo Dunaj pa te večja mesta, ne, vemo, da je na nek način vse precej oddaljeno, ne, te glavne znamenitosti, ne, in se moraš peljati z avtobusom, torej z kako trola, z taksijom, kakorkoli. Dočim tukaj, pa moram reči, da sem bil precej presenečen, no, vse vemo, da na zemljevidu ali pa, če gledamo na spletu, izgledajo te stvari malce drugačne, ampak dejansko je center Rima res zelo zgoščen. In midva sva se potem dejansko od te glavne železniške postaje sprehodila potem skozi mesto do hotela in si že kar med potjo ugledala določene znamenitosti. Prva, na katero sva naletela v bistvu povsem blizu, tukaj le vidimo torej železniško postajo, tule je pa potem Santa Maria Maggiore, torej tale cerkev ali Marija Snežna. Gre v bistvu za papeško baziliko, po italijansko se torej reče Bazilika Papale di Santa Maria Maggiore. Torej, Marija Snežna se imenuje zato, ker legenda pravi, da je v bistvu, da jo je papež dal zgraditi zaradi videnja Marije v sanjah, ki mu je rekla, da naj zgradi cerkev na točki, kjer bo naslednje jutro zapadel sneg. In to je bilo potem na griču Esquilino, naslednje jutro je bil tam sneg in potem je seveda papež Liberi takrat v 4. stoletju dal res graditi na tem mestu cerkev. Je največja Marijina katoliška cerkev v Rimu. Zanimivo je, da v bistvu, da je ta Marijina cerkev tudi v bistvu neka
bi rekel, neka zahvala tudi velja zaradi kuge, ki je nekoč razhajala v Rimu. Namreč med kugo so naredili po Rimu procesijo z sliko v rokah, Marijino sliko, in ta procesija se je končala v tej cerkvi in pravijo, da je po tisti procesiji kuga zares izginila, se poslovila iz večnega mesta in to sliko, to Marijino sliko še vedno hranijo v tej baziliki. Je pa to papeška bazilija, kot sem že omenil, in je tudi pogosto uporablja papež. Tam recimo tudi predseduje obredom za vsakoletni prav vnebovzetja 15. avgusta. Je pa ta zvonik, ki ga vidimo tudi tukaj le na sliki, iz 14. stoletja, eden izmed višjih zvonikov, visok nekje 75 metrov. Tukaj le vidimo potem Porta Santa oziroma Sveta vrata, tule na levi sliki. Gre za vhodni portal, ki se pojavlja pri teh papeških bazilikah v Rimu. In na svetu obstaja le 8 takšnih tako imenovanih svetih vrat, ki so povsem v bistvu zatesnjena z malto in cementom od znotraj in se jih dejansko ne da odpreti. So pa odprta ta vrata v bistvu na nek slovesen način v nekih jubilejnih letih, ki jih določi papež, in takrat potem lahko romarji vstopijo skozi ta sveta vrata. Na desni strani, torej na desni sliki, vidimo potem ta znameniti strop te bazilike, ki je iz čistega zlata. To je v bistvu že kar malce filmsko, ko stopimo v notranjost te bazilike in res imeniten pogled. Je pa to zlato darovala nekoč španska kraljeva dvojica Ferdinand in Izabela. Zdaj velja omeniti, da je pod glavnim oltarjem, tole vidimo oltar, to je tale slika, Marijina slika, ki so jo nosili na procesi proti kugi oziroma ob izganjanju kuge iz mesta. Pod tem v bistvu visokim oltarjem pa je kripta Matere Božje oziroma tudi reče se je Betlehemska kripta. Tole vidimo na teh dveh slikah na desni strani. In ta Betlehemska kripta ima tole znamenito relikvijo, gre za kristalno relikvijo, ki naj bi vseboval les svetih jaslic, torej v njih naj bi se nahajal torej les jaslic rojstva Jezusa Kristusa. In tu je tudi grob svetega Hieronima, torej cerkvenega učitelja iz 4. stoletja, ki je Biblijo prevedel v latinski jezik. To je bila torej bazilika Marije Snežne. Potem povsem blizu je pa ena cerke oziroma manjša bazilika, ki takole navzven ne zgleda v bistvu povsem standardno po nekih naših prepričanjih. Gre pa za baziliko di Santa Prasede, torej svetnice Prasede. Gre pa za eno najstarejših cerkva v Italiji nasploh in se nahaja torej povsem blizu Marije Snežne. Kot zanimivost pa je bila ta cerkev v bistvu zgrajena na vrhu ostankov starodavnih rimskih term iz 4. stoletja. Največja znamenitost v bistvu te manjše bazilike pa je, tule vidimo na levi sliki, ta mozaični strop. V središču vidimo torej Jezusa. Okoli, tu se zdaj ne vidi dobro, tule vidimo povsem zgoraj, se vidita recimo dve figuri in ob strani. Okoli Jezusa so pa v bistvu torej
12, je 12 moških, med njimi tudi štirje pisci evangelijev, torej Luka, Janez, Marko in Matej. Tale strop velja v bistvu za eno večjih znamenitosti v Rimu. Je pa v cerkvi tudi tale, kot vidimo na desni fotografiji, še ena relikvija. Gre za domnevni del stebra, na katerem so Jezusa bičali in mučili pred križanjem v Jeruzalemu. Zapisano je, da naj bi relikvijo v začetku 4. stoletja odkrila sveta Helena, ki je potem v 80-ih romala v sveto deželo. In potem en kardinal, Giovanni Colonna, je ta del stebra dobil v sveti deželi in ga prinesel v Rim. Torej, naj bi šlo za ostanek stebra, na katerem so bičali in mučili Jezusa. No, in potem sva se odpravila naprej po mestu proti hotelu. Na levi strani, tukaj, kjer je najena fotografija, se vidi v ozadju spomenik Viktorja Emanuela. O tem bomo tudi na naslednjem slajdu nekaj več povedli. Kot zanimivost pa je, tule na desni vidimo tega le možakarja, Rimljana, teh uličnih v bistvu artistov, da ne rečem kaj drugega, je kar veliko, no, v samem mestu. In ena zanimiva štorija je okoli tega možakarja na sliki. Namreč je kar, on je kar tak na silo prinesel ta meč, ne, potisnil v roke, ne, dajmo, ne, slikati, ne, foto, ne, in potem seveda sem naredil fotografijo, ne, ampak ko sem stisnil na sprožilec, na fotoaparatu, ne, zdaj pa daj, mani, ne, to je bila ena taka zanimiva zgodba, ne, in mi smo se kar šla, ne, in potem je on klical za nama, ne, da naj bo dobil, ne, in tako naprej, tako da so, znajo biti tudi kar vsiljivi, no, ti ulični artisti. Tule se vidi pa zdaj res malce bolje, torej spomenik Viktorja Emanuela II. V bistvu eden večjih spomenikov v Rimu, leži med Beneškim trgom in Kapitolskim gričem. Je pa posvečen 50. obletnici Združitve Italije in torej v spomin prvemu kralju Združene Italije, Viktorju Emanuelu II. Danes imamo torej v tem, zgleda v bistvu skoraj že kot nek grad, imajo notri knjižnico, imajo arhiv, v notranjosti je nek zavod za zgodovino in tako naprej. Znajo pa Italijani kar lepo računati v bistvu vsako stopnino, ne, in tudi tukaj so jo, če si hotel priti torej na vrh tega spomenika in se razgledati okoli, si moral, če se spomnim prav, mislim, da je bilo okoli 5-6 evrov plačati, torej vsaka stvar se v Rimu plača. Tukaj le potem smo končno prispela v hotel Reino, ki se je nahajal blizu Panteona, v katerega sva potem tudi naslednji dan šla. Torej, tu sva prenočila, gre za en tak lušten, majhen, mestni hotel, v katerem, v bistvu bolj skromna zadeva, ampak načeloma itak ne rabiš kaj veliko. V samem hotelu preživiš itak zelo, zelo malo časa. No, drugi dan sva pa potem šla v Hadrianov tempel oziroma v Tempio di Adriano, kot mu rečejo Italijani, kjer je potekal festival Ritrati di Poezija, torej literarni oziroma pesniški festival, na katerem sem tudi sam sodeloval. Ta Hadrianov tempel je posvečen torej Hadrianu. Prej je bil znan kot Neptunova bazilika. Gre pa danes, kot vidimo, ne, na obeh slikah, torej na desni vidimo zunanjost, na levi vidimo notranjost. Gre za združitev torej starih ostankov templa z novejšo zgradbo. Dejansko so največji ostanki ti veliki stebri, tule jih vidimo na desni sliki in na zunanjosti. Gre za 11 korinskih stebrov. In
Tukaj je torej potekal ta festival, Evropski literarni festival z domačimi tujimi gosti, in potem prišli so tudi študenti, dijaki in tako naprej. Lušten dogodek. No, po dogodku pa sva se odpravila v Panteon, tule ga vidimo na sliki. Danes je ta Panteon pravzaprav ena večjih znamenitosti v Rimu. Pravijo mu tudi tempel vseh bogov. Gre za nekdanji rimski tempel, danes je to cerkev. Stoji pa na mestu, kjer je prej stal en starejši tempel, ki ga je naročil Mark Agripa, dokončal ga pa je cesar Hadrian. Gre v bistvu, kot vidimo, za tole okroglo stavbo z velikimi korinskimi stebri, kot smo prej videli tudi pri Hadrianovem templu. Ima pa tale Panteon tole znamenito betonsko kupolo. Mislim, da se tule notranjosti potem že malce vidi. In v bistvu praktično 2000 let potem, ko je bila ta kupola zgrajena, je torej ta še vedno največja betonska kupola na svetu. Višina in premer notranjega kroga sta namreč enaka, 43 metrov. In notranjost je v bistvu pravzaprav edinstvena. In če bi jaz moral izbrati, katera znamenitost je pustila v bistvu nek največji pečat, bi to bil zagotovo Panteon. Kupola ima veliko stekleno okroglo okno. Tudi to bomo na eni sliki kasneje videli. Gre, v bistvu vidimo kot nek pogled v nebo, ne, in potem skozi to okno lahko potem posijejo tudi sončni žarki. Tule na levi sliki vidimo torej to znamenito kupolo s tem steklenim oknom, skozi katerega torej sije svetloba in osvetljuje notranjost Panteona. Velja pa omeniti tudi, da sta v Panteonu pokopana dva italijanska kralja. Tule vidimo to na teh dveh fotografijah. Tule je torej pokopan Viktor Emanuel II. Tudi, oziroma kateremu je posvečen tudi spomenik, ki smo ga videli nekaj slajdov nazaj. In pa tukaj je pokopan tudi Umberto I. V Panteonu pa je pokopan tudi eden izmed najpomembnejših renesančnih slikarjev, Rafael oziroma Raffaello Santi, ki ga strokovnjaki postavljajo torej ob bok Michelangelo in Leonardo da Vinciju. Raffaella so v bistvu na njegovo prošnjo pokopali v Panteonu. Pravijo, da je bil njegov pogreb velik, udeležila se ga je velika množica. Štirje kardinali bi naj nosili njegovo telo in njegovo roko bi naj poljubil celo papež. Napis na tem sarkofagu pa se glasi takole, bom pa kar prebral. Tu leži tisti slavni Rafael, za katerega se je narava bala, da bi jo osvojil med tem, ko je živel, in ko je umiral, se je bala, da bo umrla. Torej tak zelo, zelo močan napis. Danes se Panteon torej uporablja kot katoliška cerkev. Posvečen je Mariji in mučencem. Dejansko se ob nedeljah in praznikih tukaj odvijajo tudi maše in občasno tudi poroke. Tukaj se vidi ta velika vrata, vhod, torej v Panteon na levi strani. In tale množica ljudi, ki je danes praktično nepredstavljiva v teh koronavirusnih časih. Tako da, lepi spomini. Kakorkoli. Potem tule vidimo naslednjo veliko znamenitost v Rimu. To je bazilika Santa Maria sopra Minerva, torej bazilika Sveta Marija nad Minervo. Je v bistvu ena največjih cerkva reda pridigarjev, poznana tudi kot dominikanci v Rimu.
Ime pa izvira iz dejstva, da je bila prva krščanska cerkev, da je bila to prva krščanska cerkvena zgradba na tem mestu, nad ruševinami ali pa nad ostanki v bistvu nekega prejšnjega starega templja, ki so ga nekako napačno pripisali boginji Minervi. Cerkev je blizu Panteona in ima v bistvu edina ali pa ena izmed redkih še povsem ohranjeno to gotsko arhitekturo, medtem ko imajo druge cerkve v Rimu bolj to, so bile deležne v bistvu te baročne preobrazbe. V tej baziliki je tale znameniti kip, torej Kristusa odrešenika, ki ga je naredil Michelangelo. Kip, kot vidimo, nosi križ. Gre za marmorni kip, marmorno skulpturo. In kot zanimivost, ne, pri tem kipu velja, ne, da je bil ta kip narejen v bistvu prvotno brez tega le okrinjala, tega le plaščka. Kasneje so v bistvu to zaradi nekih moralnih zadržkov, da pač ne bi bil kip povsem gol v cerkvi, ne, samo kasneje dodali tole okrinjalo, ki prekriva torej mednožje. Pod glavnim oltarjem, torej pod tem osrednjim oltarjem bazilike, se nahaja tale grobnica tudi. V njej so pa ohranjeni ostanki svete Katarine Sijenske, cerkvene doktorice, dominikanske laikinje. Grob je sicer iz 15. stoletja in vidimo, da predstavlja, torej v zgornjem delu vidimo telo svetnice z glavo, ki je naslonjena na neko blazino. Je pa sveta Katarina bila tista, ki si je prizadevala torej za mir, za duhovno čistost in za resnico. No, pot naj jo je kasneje vodila torej tudi proti Koloseju. Tule vidimo na fotografiji tudi vojake, ki so kar, bi rekel, pogosto prisotni v centru mesta in skrbijo za varnost, vendar le gre za veliko mesto z veliko turisti in za varnost pač na takšen ali drugačen način mora biti poskrbljeno. In potem smo prišli do Koloseja. Tukaj moram še enkrat omeniti to zgoščenost res teh znamenitosti v mestu. Nepredstavljivo je v bistvu, ko hodiš po mestu, da lahko od Koloseja do Panteona prideš z neko normalno hojo, ne vem, v 20 minutah, pol ure, recimo. Ne. Kolosej je v bistvu sprejel okoli 45 do 50 tisoč gledalcev. To pomeni dejansko kot neki veliki nogometni stadioni v današnjih časih. Vemo, da se je uporabljal torej za gladiatorske boje, druge javne spektakle. V glavnem, ko govorimo o spektaklih, imam seveda v mislih spektakle, kjer je bilo vsaj malo prelivanja krvi, ker je bilo to pač takrat najbolj zanimivo. Ne? Vemo, da so tudi v Koloseju potekali lovi na živali, določene usmrtitve in tako dalje. Gradnja Koloseja se je v bistvu začela med letoma 70 in 72 pod cesarjem Vespazijanom. Gradnja je bila končana nekje leta 80 pod cesarjem Titom. Se pa je uporabljalo kar dolgo, dejansko nekje okoli 500 let, tudi še v 6. stoletju, kar je v bistvu precej po padcu Rima. In tu, ko smo šli v Kolosej, si v bistvu stal v res, res, res dolgi vrsti na stopnico. In moramo vedeti, da je to bilo, to potovanje je bilo nekje v februarju, v sredini februarja. In takrat načeloma so kolone ali pa igneča precej manjša od samega poletja. Pa že takrat je bilo to kar, v bistvu, masa ljudi res velika. Si pa lahko v bistvu, so bili določeni vodiči v okolici Koloseja in si se lahko na mesto, torej, da si šel direkt v vrsto stat za stopnico, si se lahko priključil določeni skupini z vodičem,
In je potem, v bistvu si plačal, ne vem, 50 evrov več in si šel potem z vodičem in s to skupinico v Kolosej pri nekih drugih vratih in si lahko v bistvu prišel precej prej v sam Kolosej in tudi seveda z neko razlago, ki jo je pač vodič ponudil vsem v skupini. Tule vidimo torej notranjost Koloseja, torej te tribune, v bistvu kot na nekem stadionu, so pa sedeli v bistvu po neki ureditvi, zapisano je, da so na severu in jugu sedeli recimo cesarji, ker so imeli pač najlepši pogled na prizorišče in tako naprej. Tla samega Koloseja, ne, tu zdaj vidimo, da pač se vidi tudi notranjost, ampak sicer so bila pa tla lesena, na njih je bil pesek oziroma mivka, tako da so v bistvu pokrila tole podzemno strukturo, ki jo zdaj mi vidimo tule na sliki spodaj. Hipogej se imenuje, tukaj notri so v bistvu čakali gladiatorji, čakale so živali in tako naprej. Tako da tukaj notri je v bistvu res en kup enih tunelov in raznih soban in sobic. Je pa ta notranjost bila povezana z številnimi točkami tudi zunaj Koloseja, tako da so lahko živali, recimo pripeljali skozi določene tunele izven Koloseja v samo notranjost. Seveda cesarji in ostali pomembneži so imeli spet svoje tunele in svoje vhode, skozi katere so v bistvu dostopali v samo notranjost, da se ni bilo seveda jim prebijati potrebno preko neke, skozi neko množico. So pa bile tu notranjosti tudi določene naprave, določeni stroji, dvigala, škripci in tako naprej, ki so dejansko, tako kot smo gledali, lahko v določenih filmih dvigovali, torej na samo površje, tako gladiatorje, bojevnike, kot tudi živali na samo površino. Takole. Tule se vidi recimo, se vidijo tele na levi sliki, tele tuneli, tele vhodi. Zdaj, tukaj velja omeniti mogoče kot zanimivost, ne, da se poleg tega, da se je v notranjost prihajalo torej skozi točno določene vhode, so se tudi gledalci razporedili dejansko kot na stadionu, potem na tribune, se pravi, en vhod je peljal, ne vem, na zahodno tribuno, ne, drugi vhod na vzhodno tribuno in tako naprej. Dejansko postavitev je zelo podobna nekim nogometnim stadionom. Tule vidimo na levi fotografiji tako imenovani Konstantinov slavolok, ki je največji rimski slavolok. To je slikano iz Koloseja, ker stoji pač povsem ob amfiteatru. V višino meri namreč 21 metrov, v širino pa kar 26 metrov. Postavil ga je nekoč rimski senat kot v nek spomin na zmago Konstantina I. na bitko. Tule se vidi pa tale panoramska slika, torej Koloseja in slavoloka. Vidite tudi množico ljudi, tako da to je taka ena bolj tistih klasičnih fotografij Koloseja, ki jo lahko vidite tudi po medijih. Poleg Koloseja je seveda rimski forum ali tako imenovani forum romanum, torej gre v bistvu, to je bil dejansko nekoč trg, ne, se pravi, tukaj so se odvijale vse pomembnejše prireditve na tem trgu. Danes tukaj vidimo ostanke in razvaline po nekih pomembnih vladnih zgradb in drugih objektov v središču mesta. Je pa tu bilo v bistvu središče vsakdanjega življenja v Rimu. Tu so bile procesije, tu so se odvijale volitve, to je bil prostor za javne govore, za kazenska sojenja in tako naprej. Na nek način je bil ta osrednji trg nekoč pač pomembnejši, kot so ti glavni trgi dan danes. Ne.
Tu najdemo recimo tudi ostanke Saturnovega templja, posvečenega bogu Saturnu, templja Kastorja in Poluksa, pa znameniti Titov slavolok je tudi tukaj. In potem je tudi tukaj tale grič, kapitolski grič, in ko se povzpnemo na vrh tega griča, ki stoji torej ob tem rimskem forumu, se nam v bistvu odpre res krasen pogled na samo mesto. Tule vidimo te fotografije. Tamle je obkrožen z rdečo, se vidi tudi Vatikan, tukaj le na levi zgornji sliki. In pa spodaj vidimo galeba, teh je res ogromno v Rimu. Praktično so nezgrešljivi. In potem sva nadaljevala pot po mestu, nazaj proti hotelu. Tukaj je spet nekaj teh artistov, ki jih najdemo v bistvu na vsakem koraku in ki za svoje, bi rekli, predstave zbirajo torej, denar. Potem sva seveda odšla v hotel, prenočiti še enkrat in potem zadnji dan sva se odpravila od hotela, še mimo določenih znamenitosti, nazaj proti železniški. Ena teh znamenitosti, ki sva jih potem zadnji, tretji dan še šla pogledati, je torej Fontana di Trevi, mimo te pač, če si že v Rimu, ne moreš. Turisti dejansko potujejo od blizu, od daleč, da bi lahko naredili kakšno fotografijo pred tem vodnjakom, ki na nek način velja za enega vidnejših simbolov tega večnega mesta. Gre za največjo baročno fontano v mestu in v bistvu eno največjih fontan na svetu sploh. Visoka pa je nekje cirka 26 do 27 metrov. V Rimu pravijo, da če si že v Rimu, moraš torej obvezno do tega vodnjaka, do Fontane di Trevi, vanjo vreči kovanec. To pa potem pomeni, da se še boš kdaj vrnil v Rim. In glede na to, da vanjo v bistvu vsak dan vržejo okoli 4000 evrov, se bo očitno kar nekaj ljudi še vrnilo v Rim. Tik v bistvu ob železniški postaji pa sva naletela v bistvu na eno, bi rekel, kar presenečenje. No? Nisva ravno nameravala oziroma nisva planirala, da bova šla si ogledati to cerkev, ampak imela sva še nekaj časa preden sva odšla na vlak in sva šla torej še do te bazilike Svete Marije Angelov in Mučenikov oziroma bazilike di Santa Maria degli Angeli e dei Martiri. Tule na desni fotografiji vidimo v bistvu, da po zunanjosti sodeč gre za neko majhno cerkvico, staro, v kateri itak ne bo kaj veliko za videti. Ampak, ko pa stopiš dejansko v notranjost, se ti pa odpre dejansko tak pogled, ne, tule vidimo tole panoramsko fotografijo notranjosti. Dejansko ena večjih cerkva, kar sva jih pravzaprav videla v Rimu, po zunanjosti sodeč sva mislila, da bo velikost, ne vem, desetkrat manjša, kot je v resnici bila. Ta cerkev oziroma ta bazilika stoji na Trgu Republike, torej povsem ob železniški postaji, bila je pa zgrajena na ostankih rimskih term. Arhitekturna zasnova kot zanimivost je plot Michelangela. Notranjost pa je oblikovana v obliki križa s kapelicami na glavnih koncih, to se na tej panoramski sliki v bistvu zelo lepo vidi. In kot znamenitost v bistvu v tej cerkvi je tale sončna ura. V bistvu v začetku 18. stoletja je papež nekemu matematiku, astronomu in filozofu naročil naj v baziliki torej zgradi črto poldnevnika, nekakšno sončno uro torej, ki je bila potem dokončana leta 1702. In
Potem skozi, zdaj tule se nekje vidi, tule je obkrožena, torej tale, kot vidite na sliki, tale luknica v zidu, skozi katero sije sončna svetlova in v bistvu sije po tej potki, ne, ki se tule lepše vidi na desni fotografiji. Tukaj so označene na tej potki torej, neka zodiakova znamenja, ozvezdja in tako naprej in glede na letni čas potem sije pač skozi ta okular svetloba na to cesto, na to linijo in se potem lahko nekako najdemo čas, v katerem se nahajamo, črta je dolga nekje 45 metrov. V bistvu po tej cerkvi, po ogledu te cerkve, torej Bazilike Svete Marije, Angelov in Mučenikov, sva se potem vrnila nazaj na železniško postajo, na Roma Termini in se je v bistvu vrnila po praktično isti poti nazaj, torej od Rima nazaj do Benetk, kjer sva spet prestopila na drugi vlak in potem do Trsta in potem z avtomobilom nazaj domov na počitek. Je pa bilo zanimivo, ne? V Rimu je bilo, so bili ti dnevi res precej topli, sploh zadnji dan. Ko sva prišla potem domov v Trst in potem v Slovenijo, pa naj jo je pričakal tukaj sneg, ne? Vedeti moramo, da je bilo to februarja, tako da tudi kar velika vremenska sprememba. Takole, to je bila na kratko tridnevna pot, tridnevno potovanje po Rimu. Še enkrat toliko bi verjetno rabila, če bi želela še na ogled Vatikana, ki so ga takole oddaleč lahko gledala in lahko videla, ampak za kaj več nama je pa potem zmanjkalo časa. Tako da po vsej tej korona histeriji in uriji upama, da bova še lahko kdaj šla tudi na ogled Vatikana in mislim, da bo, upamo, da bo tri dnevi dejansko dovolj, da bomo še tam lahko pogledali vse znamenitosti. Tako da najlepša hvala vsem za pozornost in upam, da so koga mogoče nadušila za pot v Rim. Ja, Aleš, najlepša hvala za tole predavanje, za tole hiter skok v Rim. Vidite, tudi v treh dneh se da marsikaj videti, a ne? Zdaj vidva, jaz upam, da sta vrgla tist kovanc v Fontano di Trevi, da se vam bo želja po Vatikanu in po ostanku Rima uresničila. Jaz se spomnim, da sem bil leta 2000 v Rimu skoraj 14 dni, pa je še marsikaj, česar nisem uspel videti, tako da Rim res zapoglobljeno zahteva cele počitnice, ampak... Pa tudi zdi se mi, ne, zelo pomembno ali pa zelo lušno, če gremo res na neko lastno pobudo, no, ker na ta način dejansko lahko obstanemo na neki točki, kjer si želimo preživeti pač dlje časa, ne, da nismo skozi v bistvu pogojeni z nekim časovnim urnikom, ne, ko moramo skozi hoditi in dejansko vidimo zelo malo. Absolutno, ker zna se ti zgoditi, da v kaki galeriji obsediš cel dan, ker je pač fantastična. Nač, dragi moji, to je bilo to za danes, to je bilo to za to študijsko leto. Jaz se vam vsem zahvaljujem še, da ste sodelovali tudi z izpolnjevanjem anket, ki nam bodo pomagale pri načrtovanju prihodnega študijskega leta, programov in tako naprej. Z upanjem seveda, da bomo stvari izvajali čim bolj normalno, v čim bolj neokrnenem obsegu, seveda pa bomo sproti videli, kako pa kaj. Lepo se imejte, jaz vam želim eno sproščeno, dolgo, vroče, toplo poletje, veliko zdravja, pazite nase in na svoje bližnje in se vidimo spet tam nekje v drugi polovici septembra. Čau. Čau.